Lepo pozdravljeni. Sem Jan Petek, kitarist v skupini Joker Out in v prostem času tudi študent matematike na Fakulteti za matematiko in fiziko v Ljubljani. Jaz sem imel srečo, da se do faksa nikoli nisem rabil učiti matematike, ker sem si nekako vse zapomnil med poukom. Potem pa prideš na študij splošne matematike na FMF in vzameš v enem predavanju toliko snovi, kot je na gimnaziji v 2 mesecih, kar je sprva precejšen šok. Snov je pač težja, ampak je zaradi tega še toliko večja raven dopamina, ki ga začutiš, ko narediš izpit oziroma ko zaštekaš neko zahtevno snov. Najbolj mi je pa smešen odziv ljudi, ko jim povem, da študiram matematiko. Ponavadi je njihova prva reakcija iskreno ogorčenje, čemur dostikrat sledi vprašanje, kaj pa vi računate tam? Stari, ničesar ne računamo, jaz nisem videl števila v matematiki od leta 2018. Za poučevanje in učenje matematike je potrebno ogromno neke potrpežljivosti in ne zdi se mi prav, da si jezen na svojega otroka ali učenca, ker ne zna rešiti neke naloge ali ker je ne reši tako hitro kot nekdo drug, ker na tak način sprožiš v njemu negativne občutke in ti se pojavijo vsakič, ko sliši za matematiko. In te negativni občutki iz okolice mislim, da so velik razlog, zakaj se ljudje matematika zameri. Ampak na srečo za vsako stvarjo v matematiki obstaja tudi razlog njenega nastanka. Nastala je pač tako, da so se ljudje srečali z nekim problemom, ki je dostikrat izviral iz fizičnega sveta in so razmišljali in našli rešitev oziroma pač nek način, kako rešiti ta problem. In to razmišljanje so potem poimenovali matematika. Tako da matematika ni ustavljeno število formule, temu se reče računanje in tega je zmožen tudi kalkulator. Tudi ne smemo jo obravnavati kot nek ogromen kup informacij, ki si ga moraš zapomniti, ker ni poanta v tem, da si lahko zapomniš kosinusni izrek, ampak da lahko razložiš, kako prideš do njega. Zdaj, v dejanskem ustvarjanju glasbe načeloma ne razmišljam eksplicitno o matematiki. Ponavadi takrat sploh ne razmišljam o ničemer in se samo prepustim miselnemu toku. Izven tega pa pogosto razmišljam predvsem o povezavi med glasbeno harmonijo, torej akordi, in teorijo grup, ki je veja matematike. Zdaj, če pogledamo na primer klavir. Na klasičnem zahodnjaškem klavirju je oktava razdeljena na 12 različnih tonov. Imamo 7 belih tipk in 5 črnih tipk in ta vzorec se ponavlja in ponavlja. In teh ponavljajočih se 12 tonov na klavirju v jeziku matematike tvori tako imenovano grupo z 12 elementi. Torej si lahko včasih prek teorije grup pomagam razumeti glasbo oziroma tudi obratno. Nazadnje sem recimo pomislil na to, da toni v tako imenovanem diminished akordu, kar je nekaj, kar zveni tako, tvorijo podgrupo te grupe 12 tonov, kar je mojemu matematično-glasbenemu jazu pričaralo precejšen nasmeh.